Do you want to play a game? Živel sem in pozdravljen zdaj na mojem kanalu. No, danes sem spet pripravljen en Halloween video za vas in ker jutri izide nov film Žaga, Žaga 8, sem se odločila, da poustvarim make-up te slavne lutke Billy iz tega filma in če vas zanima, kako sem ga naredila, glejte naprej. Začela sem s pripravo kože in nanesla tale Benefitov primer čez celoten obraz. S čopičem sem po celem obrazu in po vratu nanesla tole belo barvo Snazaru na vodni osnovi. Vse sem fiksirala s pudrom v prahu RCMA No Color Powder. Ok, vse, kar boste zdaj naprej videli, da sem s črno senčko oziroma barvo delala, je bila ta senčka iz te Milanijeve paletke. Lička sem zasenčila tako, da so izgledala malo bolj napihnjena. Za prehodno barvo sem potem vzela Makeup Geekovo senčko Cherry Cola in jo nanesla v pregib veke ter pod očmi. Dodala sem še sence na nosu in jih povezala z začetkom obrvi. Dorisala sem še lutkasta usta in jih zasenčila navzven. Z rdečo barvo in zelo tankim čopičem sem potem narisala te spirale na vrhu ličnic. S tem gel linerjem sem potem dodala še malo dimenzije na lica.
Ok, za piko na i sem potem še malo zasenčila lica, zaradi tega, da so izpadla še bolj napihnjena. Z rdečim lip linerjem sem obrobila usta in jim mečkem spremenila obliko, potem sem pa čez nanesla še rdečo mat tekočo šminko. Ok, za zaključek maske sem potem nanesla še umetne trepalnice in rdeče kontaktne leče, na koncu sem pa dodala še črno losuljo in pa celotno opravo. Evo, to je to za ta video, jaz upam, da vam je bil všeč, definitivno pa ne pozabite prečekirati še nedeljskega videa, kjer bom pa ustvarila še eno zelo znano Halloween masko in če se vam mogoče svita, kaj bi to lahko bilo, mi v komentarjih v spodi pod tem videom pustite svoje mnenje in se vidimo naslednjič. Čau!